Jutro, prijatelji, evo, spet je čas da se vidimo spet malo za vodo. Danes sem se odločil, da grem loviti na reko Muro oziroma na kanal reke Mure v Ceršaku. Če bomo imeli kaj sreče, sedaj potem dežju, voda je precej kalna, tudi visoka, tako bomo videli. V glavnem, da vam razložim, kako sem se odločil loviti. Uporabljal bom tako imenovani safety bolt clip sistem, zato ker v rekah je vedno možnost, tudi v kanalu, da so ovire na dnu in v primeru, da se zapnemo ali tudi kasneje, če se riba kje zapne, ko otrga, da svinec zdrsne zdol in prvič bomo lažje zdridljali, drugič pa bo riba se tudi rešila, če bo utrgala. Na eni strani bom lovil z fluorokarbonsko navezo, z mehkim lasom. In kot vidite, sem na ta las nanizal dve normalni koruzi in eno pop-up koruzico na vrh. Na fluorokarbonsko vrvico sem pa nanesel malo svinca, da bo lepše navezan ležala na dnu. Uporabljam tako imane gripper svince, teže okrog 100 gramov, mislim, da bojo tukaj na tem kanalu zadoščali. To je ena stran. Na drugi strani pa bom lovil z podobnim sistemom, kot vidite. Enako safety bolt clip sistem z svincem, da je možnost, da pade dol. Enako uporabljam fluorokarbonsko vrvico z vrtljivko oziroma tako imani D-rig. Na tem D-rigu pa imam tako imano cigaro. Ta sistem vam bom pokazal. Tega sem opazil pri prijatelju iz tujine. In moram reči, da je on kar precej uspešen na ta sistem in sem se odločil, da bom jaz danes to poskusil. V glavnem, vsi vemo, da s peleti je problem loviti, ker se hitro stopijo v vodi. Jaz sem se odločil, glede na to, da bom, tako kot on, na vsaki strani dodal bojli. Vse skupaj drži na eni gumici, kot vidite, kar pomeni, da ko se bo pelet topil, se bo gumica, kjer je španana, bo gumica vlekla tale dva bojlja skupaj in na koncu, ko bo pelet popolnoma stopljen, bomo imeli na trnko še vedno bojlje oziroma snežaka. Tako da bom poskusil tudi s tem sistemom. Vsemu temu bom dodal majhne PVA vrečkice za večjo atraktivnost okoli vabe. S čim bom pa hranil, pa vam pokazam kmalo. Moja hrana se danes sestoji iz koruze in tigrovega orečka. Z tem bom hranil, s tem, da bom mesto nahranil tudi z narezanimi bojlji in nekaj
celimi, saj vemo, da imamo v rekah in v teh kanalih kar precej drugih rib, sojedcev, tako da bo trebalo kar malce več nahraniti. Malce je toka, kar pomeni, da bo moral hraniti mesta malo više, da bo vse skupaj lepo padlo tukaj na dno. Kako se vse skupaj obneslo, bomo videli. V glavnem, držite pesti, vi pa če ste za vodo, vam želim lep dan in pa dober prijem, upam, da se bomo kmalo spet videli. Tako, drage prijatelji, kot sem obljubil, vam bom prikazal to tako imenovano cigara vabo, ki jo uporablja moj prijatelj iz tujine in vem, da ima z njo res velike uspehe in večinoma ima tudi prijeme večjih rib, tako da ja, ideja se mi zdi zelo zanimiva in obenem je to ena ideja, ki rešuje dva problema, namreč prvi je ta z peleti, da se hitro topijo in ostanemo brez vabe na lasu. Druga stvar je pa ta, da na ta način, bom rekel, pospešimo atraktivnost naše vabe in obenem, poskrbimo tudi za to, da, bom rekel, naša vaba tudi potem, ko je pelet že stopljen oziroma, ko se raztopi komplet, še vedno imamo neko vabo na trnku, tako da s tem rešujemo tudi, bom rekel, na nek način, za moje pojme, podaljšam čas, ki je potreben, da moram vzeti vabo iz vode in jo preveriti. Tako da, ja, vse, kar rabimo za tole, je gotova naveza. Jaz trenutno pač uporabljam fluorokarbonsko, zato vam pokažem tukaj fluorokarbon. Tako. Z vrtljivko
ali na Trnku ali v D-Rigu, po želji. Jaz trenutno imam tukaj zdaj navezo, kjer je vrtljuka takoj na Trnku in se vozi gor in dol. Pol potrebujemo tako imenovane bait penze, bands, oziroma to so takšni prstančki iz silikona, takšni obročki. Jaz trenutno uporabljam od Gardnerja bait bands v velikosti 6,4 mm. To pa zato, ker drugih nisem dobil, ko sem jih iskal. Sem pač za te drugače, pa jih dobite tudi od drugih proizvajalcev. Tako da, ja. Uporabljajo se tudi te trake, oziroma te prstančke gumijaste, lahko dobite tudi pri oziroma na oddelkih, kjer imajo bom rekel tale kjer se ogromno lovi, tudi z, kjer imajo za lov z krmilniki iz peleti. V tem delu se ti uporabljajo, v glavnem. Čisto enostavna zadeva, potrebujete dva bojlja, ki jo malo obrežete, tako kot jaz, na primer, če želite, da pač lepše prideta skupaj v snežaku. Torej, na vsaki strani sem malce odrezal, da se lepše, da sta bolj ravna in da sta združena. S tem, da en bojli sem na zgornji strani, tako, upam, da se vidi, tukaj, malce zarezal, zato, da bom lahko stavil malce večji štoper, saj nam elastika, ki je non-stop pod pritiskom, lahko potegne manjši štoper v bojli in nam bolje razpade. Zato naredim takšno zarezo in dam malo večji štoper. Na enem, na drugem, to ni potrebno. Vse, kar je sedaj treba narediti, je, da vzamemo našo iglo, navlečemo bojli, najprej eden, na to navlečemo pelet, jaz trenutno tukaj imam halibut pelet, tako, tega. In na drugi strani dodam še drugi bojli. Tako. To imam pripravljeno. Na naslednji strani pa vzamem našo navezo in skozi prosto uho v tljuke potisnem našo iglo. Bojli iglo, tako. Na drugi strani zapnem tale prstanček, tako. In ga lepo počasi skušam do polovice potegniti skozi vrtljuko. Tako. Da, izgleda približno takole. Upam, da se vidi. Tako. Sedaj gremo z iglo skozi prvo uho te gumice skozi in skušamo ujeti drugo uho in jo zavarovati, tako, in tole prvo uhico potegnem skozi tole drugo, da dobimo na zanko, tako, in zategnemo, tako. Gumica je sedaj fiksirana na vrtljuki, nima kam past, razen če se otrga, in je to to. Vse skupaj je to že narejeno. Sedaj vzamemo naše vabe in jih nanizamo na tole gumico. Najprej eno, pa drugo in tretje. In potegnemo gumico skozi vse tri vabe. Tako. Tako. In to je vsa strokovnost te tako imane cigare. Elastičnost gumice, ki je sedaj seveda pod napetostjo, oziroma je napeta, nam pod pritiskom združuje ta dva bojlja, kar pomeni, da ko se pelet počasi topi, se bojlja zbližujeta. In ko pelet do konca se do konca raztopi, se bojlja povsem združita, kajti gumica je toliko napeta, da brez skrbi pol združi ta dva bojlja skupaj.
Na ta način imamo eno večjo vabo, malce drugačne oblike. Brez skrbi, tudi tako veliko vabo dobijo krapi, tam okrog 5 kil, brez skrbi v usta, garantirano. In obenem imamo tudi, glede na to, da je to drugačna oblika, tudi večjo atraktivnost vabe, saj peleti vemo, da so zelo visoko atraktivni za snov za ribe in krapi jih obožujejo. In ja, takšen sistem je za moje pojme zelo dobra pogrotavščina in izgleda, da ga bom kar večkrat poizkusil in uporabil. Tako da, ja, poskusite. Sedaj mi preostane samo še, da na tej strani vstavim štoper. Tu jaz vzamem te moje štoperje, ki jih imam za te pelete. Tako, lahko daste tudi zobotrebec ali karkoli. Tako. Tale štoper si oblikujem v to obliko. In sedaj poskušam napeljati tale štoper skozi to elastiko, skozi ugico. Tako. Odstranim iglo. Malce popravim. Tako. Odrežem višek. In zadeva je končana. Kot vidite, je tale štoper poniknil v bojli. Torej ni moteč niti za ribo. In brez skrbi ga tudi ne bodo pojedle ali snele. In ja, naša vaba je gotova. Poskusite. Mogoče bo tudi vam prinesel kakšen uspeh in dober prijem. Prijatelji, pa je tudi meni uspelo prilisičiti krapa na Muri. Vam ga na hitro pokažemo. Evo, tale lepotec se ni mogel opreti naši cigari. Tak, da ga pa hitro oskrbim in vrnem nazaj v vodo. Do prihodnič. Thank you.
Tako, prijatelji, zdravo. Evo, poročilo, kaj vam ne rečem. Test je uspešno opravljen. Kljub temu, da prvi dan nisem imel nekega uspeha čez dan, kajti dež pred kratkim v sosednji Avstriji je pripomogel k temu, da je bil nivo vode kar precej se dvignil. In seveda voda je bila kar precej kalna. Obenem pa bom rekel, je kar precej teh naplavin, ki plavajo na površju vode in se rade ujamejo v naš laks. Zato sem jaz kasneje laks pri obali potopil z dodatnimi otežmi, tako da sem skušal vse skupaj zadrževati na dnu, da se mi ne bi zapletalo preveč trave in tega plavajočega veljevja v silk. Kaj ne rečem, ne? Kljub temu, da sem poskušal z partikljem, ki ponavadi skoraj zmerom deluje na rekah, tukaj nisem imel neke sreče z njim. Edini uspeh, ki sem ga imel, je bil z tako imenovano cigara sistemom, ki sem vam ga pokazal. Izgleda, da ti peleti v medbojli so bili dovolj visoka atrakcija, da se je riba odločila pobrati moje vabe. V glavnem, tako, čez dan, kot sem rekel, prvi dan ni bilo nekega uspeha. Zvečer sem imel okrog 10 ure en pobeg, krap kar lepega, vendar nažalost se mi je pred obalo pri spravljanju v podmetalko odpel, kajti moram reči, da je tukaj kar visoka obala in je težko, če si sam ribo varno spraviti v mrežo. In na to je bilo do 5:30 ure zjutraj mir. Takrat sem pa imel drug prijem. Kot vidite, tega krapa sem pol uspel spraviti na suho in vam ga tudi prezentirati, tako da mogoče še bo kaj. Upajmo na srečo, jaz še ostanem nekaj uric. V glavnem, moj cilj je bil izpolnjen. Cilj, ki sem si ga zadal, je bil ujeti vsaj enega v teh 36 urah. Kljub težkim pogojem, tako da, ja, v glavnem, jaz sem zadovoljen, upajmo, da mogoče še bo kaj. V glavnem, vam, če ste za vodo, želim dober prijem, veliko lepih prijemov, lepih trenutkov in upam, da se bomo zopet kmalo spet videli za kako novo vodo, z kakim novim ulovom in da mogoče se tudi mi daj srečamo. Do takrat vas lepo pozdravljam in uživajte.